Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Klepet ob kavi. Igrača. O tem, da je fino, da seveda izberete eko igrače, ki ne vsebuje sintetičnih snovi, ki seveda udirajo in upijajo v kožo vsakega otroka in s tem škodujejo zdravju, bomo govorili drugič. Danes bomo govorili o igrači kot enemu neprav simpatičnemu razlogu o tem, da se v bistvu med seboj, torej sorojenci, radi spopadajo. En vleče v eno smer, eno drugo in torej pride do hudega boja. Kako ta boj omiliti? Kako pravzaprav preprečiti ali pa ga sprejeti, če seveda to del normalnega odraščanja? Bosta danes spregovorila specialni pedagog Marko Juhan in pa specialistka zakonske in družinske terapije. Z nami bo torej gospa Andreja Vukmir Brenčič. Lepo pozdravljena in dobrodošla v našem studiju. Dobar dan. Torej, da kar pričnemo na začetku. Ne? Jaz imam tudi dva otročka, ki seveda se zelo rada malo prepirata, z malenkosti, ki so popolnoma nepomembne. Zdaj mi pa povejte za začetek, a je to rivalstvo normalno, je to lahko s tem starši živimo in pustimo in ne pustimo, sploh ne vem, kje na začetku, imam tukaj enih vprašanj. Gospa Andreja, če vas za začetek vprašam, kdaj pričakovati rivalstvo? Ja, rivalstvo, no, če to prav je taka beseda, se začne najbrž. Bockanje se začne tako. Pač že zelo hiter, recimo, ko en otrok, ne vem, se že lahko zaplete v določeno igro, mlajši mu recimo ne more v tej igri slediti, pa pride, pa se hoče z njim igrati, pa mu na primer podere, pri nas imamo pa že vnuke doma, pa se tudi s tem nekak dajemo, ne. Najbrž te stvari so v neki igri, v neki tej socialni interakciji med njimi do neke mere pač normalne, a ne? Uh-huh. Tako da to se po moje začne že zelo zgodaj, ampak druga stvar je pa potem, ne vem, kako se starši na to odzovejo oziroma kako se te stvari pol pač naprej peljajo. Tako, ne? Torej, da začnemo mogoče gospod Marko kar z odzivom staršem. Kdaj se starši lahko vmešamo? In kdaj, ali je sploh priporočivo, da otroke pustimo, da se zmenijo sami? Kdaj se menijo sami? Sami se menijo, kadar ugotavljamo, da ne gre zraven za neke elemente nasilja. Torej, če so elementi nasilja, se pravi grobe besede, žaljivke in podobne stvari, se je treba vmešati. Ker se nasilje samo po sebi nikoli ne ustavi pri otrocih. Moramo odrasli poseči. Drugače pa lahko pustimo. A ne? Zdaj, za katere stvari tudi. Težava imamo starši, ki rečemo večjemu, vedno omakni se, ti si starejši, ti moraš sprejeti, moraš razumeti, ti moraš. In ta potem to kompenzira na različne načine. Eden od njih možni je tudi, da skrivaj poračuna s mlajšim sorojencem. Problem imaš, če je mlajši sorojenec sestra, pri kateri teče razvoj hitreje, ta socialni razvoj teče hitreje kot pri fantu. In imate večno bitko. In če starejši star 10 let, punca pa 8, ga že začnejo prehitevati in fant na to odreagira večinoma agresivno. Kako lahko v bistvu nekako skrbimo kot starši za ta nek zdrav odnos, torej do tega v bistvu, da prije do teh trenj, a lahko sploh preprečimo ta trenja med sorojenci? Andreja. Jaz mislim, da prav preprečati jih ne morete, a ne? Oziroma, da kako jih lahko umilimo mogoče, no? Jaz mislim, da je zelo pomembno, da poskušamo razumeti vsakega otroka iz njegove perspektive. Naprimer, starejšega razumeti to, da je mu mogoče pa res ta malo gre na živce, če pride pa mu ravno neki skot, kam se stav ta malček, pa recimo vse podere, a ne? Tako kot je treba recimo mogoče mlajšega otroka razumeti, da vedno nekak hrepenijo in težijo in želijo tem starejšim biti, ne? Tako da včasih je pač treba mogoče narediti prostor, pa jih tudi malo umakniti in dati temu starejšmu nek prostor, da se igra po nekem svojem recimo ritmu, mlajšega mogoče malo zamotiti. Pač to so te neke, bi rekla, veščine, ki jih pa tudi včasih lahko kaj šaljivosti naredimo, pa navzamemo stvari tako resno, pa se pač z otroci potem tudi pogovarjamo o teh stvareh. A ne? To je pač ena taka dinamika, ki v družini je, seveda pa je. Problem pa nastane takrat, kot je rekel gospod, kadar zadeve prerastejo v neko nasilje, a ne? Pa da vidiš, da se to pač neko bockanje ali pa celo lahko neko malo maltretiranje nekje v ozadju odvija. A ne? Takrat je pa treba mogoče malo stran stopiti pa z ene druge dinamike pogledati, kaj se tukaj zdaj v resnici dogaja. A ne?
No in ko pride do agresije, pač o tem moramo govoriti, jaz skoraj da ne poznam starša, ki mi ne bi rekel, ja, moja dva se doma cukata za lase, grizeta, odrivata, tudi pri meni je tako doma in kako v bistvu, razen tega, da rečem, da nasilja ne toleriram, kako v bistvu lahko otroke malo zbistrim, da bo rekel, wow, tega se pa res ne dela, ker jaz več ne vem, kako nima dopovem, da je pač to prepovedano, ker je nevarno v končni fazi. Prva stvar je zgled. Zgled staršev, kako ona dva komunicirata med sabo. Uh-huh. Tudi takrat, ko se ne strinjata. Čez toga ni. Mislim, da boljše preventive in nazadnje tudi kurative je ni. Prva stvar je zgled. Konkreten zgled iz realnega življenja s težavami, ki nastopajo. Ne? Uh-huh. Druga, če drugače ne gre, ena od preprostih stvari je otroka, ki sedite za mizo in se brcata pod mizo, ugotovite, da to počnete skrivaj, ju razsedete narazen, tako da se fizično ne dosežeta. Mm-hmm. Oziroma obstaja druga verzija, če veste, da ne bo malo šaljiva, ne, če veste, da se morata mečkano na nivoju, bolj na nivoju šale kot na nivoju, še sodimo, da ne gre čisto za nasilje, še jih posedem v isti kavč. In rečem, zdaj se pa lahko bockata, kolikor se hočeta, dokler sta oba, imata oba, ne smeš imeti nobene noge na tleh. To pomeni, čim eden drugega potisne, da stopi na tlaj, konec, ne more ta več. Ne? In kar naenkrat je tisto bolj objemanje, bolj skupaj držanje, ker imata zunanjega sovražnika, ki ga opazuje, mene. Super. Ne? In se pove, na ta način se povežeta. Ne? Tretja stvar je preprosto, aha, videl sem bi rada, kdo je boljši, kdo je močnejši, ni problem. Na vse zadnje lahko v hiči mečete one krogelce ali pa, če so dovolj veliki, tudi pikado. Uh-huh. Tisti, ki zmaga, tisti ima prav. Uh-huh. In potem, jaz bom in mu uspe enkrat mlajšemu, enkrat pa uspe večjemu in tako naprej. Uh-huh. Da pokažem otrokom, da je treba tudi malo pogledati, ne tako kot je, točno tako, kot je prvi gospodin, zdaj na druge perspektive pogledam. Ni vse drama. Mm-hmm. Če jo pa naredimo, pa je pa to potem res drama, če jo mi starši naredimo. Lahko pa z tega naredimo tudi samo nespretnost, ki jo spremenimo v tisto bratovsko, sestrsko, kakorkoli že ljubezen, ki jo starši kar pričakujemo, da bi se otroci morali med sabo radi imeti, pa to ni res tako. Mi jih moramo radi imeti. No, pa smo ravno o tem, ne, o teh sorojencih. Po raziskavah sodeč ne bi v bistvu največ rivalstva se dogajalo med otrokoma, ki sta narazen nekje 2 leti, kasneje torej večja kot je razlika, pa ne bi otrok starejši torej to lažje sprejel, oziroma se celo veselil. Ne? Pa me zanima, preden se lotimo torej tega, kaj naj starši naredimo, zato da lahko starejšemu otroku v bistvu nekako omilimo ta postopek prihoda novega člana, me najprej zanima v bistvu, na kakšen način ugotovimo, da pa ni otrok v stiski, torej ko sta že dva, govorimo recimo za dva sorojenca in prihaja pogosto do teh sporov, ne, da ni nek otrok v stiski zaradi tega in na kakšen način v bistvu lahko mi te neke opozorilne znake sami preberemo pri otroku. Da to ni več samo igra, ne? Ampak da je tukaj za nekaj bolj resnega v ozadju. Jaz bi zdaj mogoče tale vaše vprašanje kljub samo malo razdelila na posamezna področja. Eno je recimo pač nov prihod družinskega člana, a ne pa tisto neko obdobje, da se tista prvi, drugi, kolikor jih je že prej malo prvadijo, da je nov otrok prišel v družino, koga prej, pač tisto neko obdobje, neke stiske po porodu, ker to še ni rivalstvo, a ne. Uh-huh, to je pač čisto normalno obdobje za otroka, ker naenkrat je še en nov član, pa se pač pozornost ne prerasporedi, pa mami mora biti zdaj s tistim dojenčkom pač malo bolj, kakor, a ne, to je eno področje. Drugo področje, kot vi rečete, pač rivalstvo, to je tisto, da se otroci pa nad sabo igrajo, so različni po razvojni stopnji, nimajo nekak istih igralnih tehnik in tam se treba tudi znati, mogoče se moramo tudi mi pač kdaj spolj ta malega vzeti, pa malo z njim poigrati, pa o tem pogovoriti. Drugo je pa rivalstvo, veste, jaz sem pač se ukvarjam pa bolj s tistimi stvarmi kot zakonski terapeut, ker se stvari pa zalomijo. Ne? Tam gre pa za še druge stvari zraven, tam pa ne gre samo za rivalstvo med sorojenci, ker sorojenci načeloma nimajo nobenega razloga, da se ne bi imeli radi med sabo. Vse enkrat se tudi razvojno ujamajo. Ne? In takrat gre pa, so pa že, je pa ena širša družinska dinamika. So pa že določene stvari zadi, ki so se razvijale na kontinuumu in na kumulativi, ki so se določene.
To je pa že druga tema. Ne? In kdaj v bistvu lahko mi starši, ker se veste, vsi smo nervozni, napeti, živčni, a nekaj prije do takih situacij, kdaj se vam pa zdi primerno, recimo, da otrok oziroma da starši obiščemo terapevta, da v bistvu rabimo pomoč in da je ta pomoč nam bo v prihodnje zelo dobro dela? Mislite, da to potrebuje vsaka družina? Ne, vsaka družina tega ne potrebuje. Ne? Siguren je pa zelo fino, če se človek, ne vem, da je ozaveščen, da se zanima za te stvari, ampak tudi v enih normalnih majah, ker se mi zdi, da tega je tudi danes. Jaz se z ene mlade družine pa starši pa že čist preveč obremenjeni s tem, da bi ja, 150 tisoč knjig prebrati, pa ker te pol to vse skup tudi malo zmede. Ne? Ker za mene tudi ljudje, ki pridajo k meni na terapijo, meni je bolj važno, da oni razvijajo nek svoj lasten instinkt. Ne, da 1500 knjig preberajo, kako bom pa zdaj to delal, ampak neko lastni občutek za to in da bojo potem sami to nekako znali speljati. Ne. Tako da, če pa pridajo do trenutka, ko se jim pa zdi, da so stvari za njih neobvladljive, da se počutijo nemočne, da ne vedo kako in kaj, je pa mogoče nič narobe, ne, da se je s kom recimo pogovarjati. Ne. Gospod Marko, vprašanje za vas. Torej, imamo otroka, ki ima občutek, da je nenehno, torej, da ni favoriziran strani enega od staršev. A mislite, da je v bistvu to v otrokovi glavi, to bom zdaj tudi zase sprašvala, ker sem imela od nekdaj občutek, da mami favorizira recimo mojega brata. Ne? Ona seveda se s tem ne strinja, ampak kaj v bistvu, a je kaj na tem, da res starši podzavestno, mogoče zavestno niti ne, favoriziramo enega izmed otrok in kako se s tem spopasti, da otroku ne bo težko? Ker verjetno mu je. Priznamo ne. No, mami, si slišala. No, priznamo, ne. Dejstvo je, da skušamo na vse načine biti pravični in ravno v teh pravičniških načinih največkrat prizadanemo posameznega otroka. Če reče, moji otroci bodo poskrbijo starši, da zdaj leko naročijo Miklavžu, da tri otroci dobijo enako, a ne? Zato, da je pošteno, da je fair. Ampak otroci so različni in zato ni fair. In tisti, ki je star 3 leta in tisti, ki je star 12 let, dobita enako veliko čokolado, to ta 12-letni bo sigurno prizadet. A ne? A mulc tokle dobi, kako naj to sploh tega pojest ne more. Ne? Jaz bi pa to v 2 dneh brez problema. Ne? Jih favoriziramo na tihe načine. Najslabša metoda je, da vsakemu posebej rečemo, tebe imam rajši. Pa to starši nekateri počnejo, veste. Vsakemu posebej rečejo, tebe imam mečken rajši, veš. Na tak ali na drugačen način. In pa se otroci med sabo zmenijo in ugotovijo, kaj se dogaja. In se ne počutijo nikoli več varno v lastni domači družini. Vsi se počutijo prikrajšani. A mislim, da v slovenski kulturi otrokom premalokrat naravnost rečemo, tudi ko je kriza. Rad te imam, rada te imam. Brez tistega ampak, ker ampak pomeni ne. Tisti gledalci ali pa gledalke, ki mislijo, da ampak ne pomeni ne, ne, ker ko pride mož, domov ne ga vprašajo. Me imaš še kaj rad? Po vseh teh letih in če bo rekel, imam, ampak ne, bo nekaj hudo na robe. In enako z otrokom, otroka treba ga je objeti, treba mu je povedati, posebej, ko so težave, rad te imam. Andreja, vidim, da ste želeli še nekaj ja, tukaj je ena zelo zanimiva stvar tudi. Ne? Otroci niso med seboj enaki, je tako. Mi imamo lahko 3, 4, 5 otrok, pa je vsak je drugačen. In dejstvo je, in to si moramo priznati, da se mogoče kot starši z enim otrokom lažje povežemo kot z drugim. Lahko, da nam je en otrok po temperamentu bliže. In tukaj je odgovornost staršev, da na nek način se poskušajo povezati z ritmom, z notranjim ritmom, energijo, kakorkoli bomo že to imenovali tega otroka. A ne? In tlele lahko nastajajo. Z enim otrokom nam je iz enega nerazumljivega razloga mogoče malo teže, pa smo mogoče malo bolj tesnobni ob njem, kakor ob enem drugem, ob enem nas toliko ne skrbi. In ta tesnoba, veste, se v bistvu pa prenaša bolj naprej. In tako lahko hiter se ta neka dinamika razvije, da ima en otrok v družini občutek, da je bolj ljubljen kot drugi, čeprav načeloma imajo starši vse otroke recimo enako radi, ampak ni rečeno, da se ob njih zmorejo enak z njimi povezati. In to otroci vse zaznavajo. Ne? In če otrok reče, da ima čut, da je pač ga nimajo toliko radi kot drugega, bi ga bilo kar za poslušati.
Zdaj, kar se pa tiče, recimo, je pa še ta dinamika, ne, hči pa sin. To pa je res, to pa jaz tudi videl vseh letih terapije in vse to, da je, ne, tle ena, da je se lažje včasih staršem povezati z otrokom nasprotnega spola, kot istega. In jaz imam zelo veliko družin, ki recimo je očetom s hčerkom čišlo, sinovom pa ne tako dober. In ravno obratom. Kje je vzrok? Zaradi tega, ker mi v otroku istega spola druge stvari projeciramo pa vidimo kot v nasprotem. In načeloma je mama mogoče sinovom lažje kot hčeram, ker v njih bolj sebe vidijo in so bolj nekako odgovorne, kako bojo jih naredile. In tlele, zato so te odnosi lahko, včasih imajo vseb več, bi rekla, klica problemov kot, ali pa recimo, kakšni očete so do sinov lahko zelo zahtevni, zelo strogi, do hčera pa ne. Gospod Marko, še eno vprašanje imam za vas. Kaj pa recimo otroška soba? Imate mogoče kakšno predlog, so lahko bratje, sestre skupaj ali bi morali imeti vsak svojo sobo? Ja, lahko so skupaj, dokler ne dosežejo določene zrelosti. Pol je pa modro. Modro, da so narazen. Poglejmo tudi po feng shuiju, kako je modro, da opremite otroško sobo. Pripravite otroke, da spoštujejo svojo energijo. Njihova energija je v njihovi otroški sobi. Se pravi, njihov svet. Je moraš težiti, da morajo pospraviti? Ne težiti. Ukazati. Tako inač drugače. Oni, če bodo navajeni vse pustiti za sabo, vse razmetano, kako bodo pol v življenju jim šlo gladko? Skozi bodo neke ovire, skozi bodo slabe volje, ni pretoka energije. To je prva stvar. Otroka je treba vzgojiti v redu. To pomeni spoštovanje tudi njegovega osebnega prostora. Če se bo to navado spoštoval vse prostore, vse ljudi okrog sebe in sebe, seveda. Tako pa sebe ne spoštuje. Druga stvar, ki je starši, nehajte s temi vsemi poličkami, visečimi lampiončki, ne vem kaj. To so strupene puščice, vse to pritiska na otroka. Prostor ne bo odprt, zračen, ne si da pač svoje igračke, tako kot je treba. Gospod Marko, prej sem vas prekinila, torej, kaj ste želeli še dodati, poleg tega, da je modro, da jih ob zrelosti ločimo? Ja, vedno ni mogoče. Če se drugače ne da narediti, včasih starši najdejo rešitev, sem jih že videl, preprosto postavijo dodatno steno vmes danes s suhomontažnimi pristopi, to ni posebna težava. In na tisti stene potem pridejo še neke poličke in tako naprej. In kar naprej, naenkrat nastane ta dve sobici, ki sta pravzaprav dovolj ločeni. No. Ta prostorska stiska ne bi smela biti ovira za to, da sta vsaj vidno ločena, da pač lahko doživljate intimo svoje sobe, vsak otrok. No. In to v bistvu gremo potem šele, kasneje torej? Ja, takrat, ko gremo proti spolni zrelosti, a ne, recimo, danes je to že zgodaj, tam 9 let. Tam je že 9 čas. Let? Ja, 9, ja, ja. Sem se rekel 18. Ja, puberteta se ne določa po izločkih, pa po kocinah, ampak po bolečinah. Ko otrok ne odreagira več, mami trebušček me boli, ampak reče glava me boli, najstnik. Tudi, če ima samo 9 let. Torej, lepo zdaj res zelo dober nasvet, torej starši zdaj veste kaj in kako. Gospa Andreja, za sam konec bi vas še vas rada vprašala, bi lahko vi recimo predlagala, no, težko je predlagati, ne, ker se tudi vsega ne moramo v življenju načrtovati, ampak kjer je pa tista neka optimalna razlika recimo med torej sorojenci? Da bomo lažje, recimo starši shajali po končni fazi tudi otroci sami med seboj. Ali ste to rekli, ja, pač nekateri govorijo, da je recimo fajn, da je tam neke 2 leti, a ne, ker se potem še lahko zelo med sabo igrajo, recimo če je 5 let, 6 let razlika, to je že tudi pol kasnej se ta razlika zelo potegne, a ne, da so recimo med sabo zelo različni razvojno, ampak jaz pa bom tako rekla, mislim, da to, ne vem, jaz nijem, družina se čisto iz drugih stvari napaja, a ne, tako da razlika takšna ali pa drugačna. Če je v družini veliko nekega pozitivnega vzdušja, pa veliko ene igre, a veste, pa veliko ene zabave, a ne, torej starost. Česar je danes recimo zelo malo, potem se
te otroci tudi med seboj še v enih drugih segmentih povežajo. Tako da je pa drugače, ja, mogoče dve leti, tri recimo. Drugače so že precej, kot če bi imel pa desetletno razliko, pa vsake dinca. Ja, recimo. Gospod Marko, se strinjate? Ja, vsaka starost ima svoje prednosti tako. In svoje slabe lastnosti, zato se strinjam, življenje ne prinese svoje. Življenje naj prinese svoje. Najlepša hvala obema za obvis, da se nam mečkan razjasnil, kako v bistvu zakompliciran je biti starš. A ni res, no, smo prišli do tega. Ma kako ni, no? Ni, tisoč svetov, ampak na koncu pa jaz se mi zdi, da kmečka pamet je še tista, ki najbolj To so naši mladički. Pika. Pika.